Ma ni lahko, no. Težko življenje me je zbrala. Med sestra, kakor je Tina. Hvala imeti tvojo cifro. In? Si mu jo dala? Ja ne, itak da te ne bi poklical. Mene bi že mogoče, ker sem bolj tako dostopna. Ampak ti, ker si pa bolj tako zaprta vas, ne, ne. Pa ne vem, ker nima. Glej, predstavljaj si, da jih fašiš za vsako malenkost, kaj narediš narobe. Pa še za vse tis, kaj narediš prav, pa ni glih politično modre. Vse sem bil jaz kriv. Te malo dnevnik si mi ukradil. Dnevnik. Kaj naj s tvojim dnevnikom? Dragi dnevnik, ne moram verjeti, da sem še vedno sama. Vse ostale moje tipe, jaz pa ne. Kule, kakšni so? Dar pomiz, bod tec, kvazi neki jokaš tedej. Mi je rekel foter, ne. Dar pomiz. Sem probaj, ha? Pa se trpela oba. Najprej miza, pa še jaz. Živjo, a sem dobil Tino? Ne, super, mena. Jaz sem videl, da sem jaz. Hej, Luka tukaj. Kaj pa ti? Ne, v bistvu sem hotel tebe povabiti ven. A ti mene zaprkavaš? Ja ne, sam mislil sem, če bi hotel z mani tukino. Mislim, daj, pogledaj kakšna je. Sem kaj vam jaz stavku po mizi, pa cviltam kaj pršač, kaj bom itak fasil. Ne, ne. Ne. Se da stvari rešiti na veliko bolj prefinjen način. Zakaj si da užaljena? Jaz se te hotel sam zaščitati. Krava ena, lepo je krasti tipe drugima, ne? Maren je bil moj, moj. In ti greš in mu ne daš moje cifre samo zaradi tega, da bi lahko šla ti z njim ven. Ni panike, zakaj pa sva prijateljce? Če te Bog stvarnih ne obdari z neko močjo. A veš, če te tako nasploh drži bolj nakratko. V fizičnem smislu. Kaj ti sploh pol ostane? Točno tako. Možgančki. Ja, klej, tudi problem, ne. Pol ga nekak nisem mogel več zamenati. Veš, kako je ta pullover stal? 60 evrov? Ja, 60 evrov, pa zakaj nisi tako bolj pazil? Viš, koliko sem bil lačen. Ma! Mislil sem si takole. Tadej, poznaš Tino, veš kako tik-taka. Kako bi za vse, kar ti je hudga naredila, vrnil z... dobrota? Ne, ne, hec, hec. Ma, ne, a veš, kaj ima nekdo slabosti? In, kaj je prav žleht. Ma ne žleht. Kaj je hudoben. In se potem zapleta v svojo packarijo. Pri tem pa rab sam mal tvoje spodbude. A politik bi rad bil. Sam ne vem, koliko popularen ta poklic ni. Včasih rešitev problema leži kar takole, v jarku. In vse, kar je treba narediti, je prideti mim, jo pogledati in pobrati.